Vladni podcast Go See. Dober dan, spoštovane poslušalke, poslušalci, gledalke in gledalci. Dobrodošli v 9. epizodi vladnega podcasta Go See v produkciji Urada za komuniciranje. Podcaste lahko spremljate vse posod, kjer jih poslušate, saj ga bomo objavili na vseh kanalih. Tokratnega posvečamo športu, ki nas Slovence najbolj povezuje in združuje. Po končanju Evropskega nogometnega prvenstva in velike evforije, ki je zajela Slovenijo, je pred nami začetek olimpijskih iger v Parizu. Zato smo v goste povabili predsednika Olimpijskega komiteja Slovenije, Združenja športnih zvez, Franja Bobinca. Dober dan. Dober dan, lep pozdrav. Po 100 letih se igre vračajo v francosko prestolnico. Za Slovenijo bo to tudi 100-letnica prve olimpijske zlate kolajne, ki jo je v Parizu osvojil slovenski športnik stoletja, legendarni Leon Štukelj. Pariz je torej za Slovenijo srečno mesto? Ja, prav zanimiva simbolika, res je. In Pariz bo letos postal 3. mesto na svetu, ki bo 3-krat gostil olimpijske igre. In prav zanimivo je, da točno 100 let nazaj Leon Štukelj v Parizu osvoji zlato medaljo in zdaj smo ponovno na olimpijskih igrah, torej po 12 letih se olimpijske igre pojavljajo na evropskih tleh in to v Parizu. Pred snemanjem ste mi zaupali, da na tiho upate na vrhunske športne dosežke naših olimpijcev, pričakujemo seveda tudi navijači, Slovenci in Slovenke. Uradno geslo olimpijskih iger je, zdaj če bom kaj narobe izrekla, me popravite, ker vem, da ste odlični v francoščini, čeprav je to latinsko, Sisyphus, Altius, Fortius, kar pomeni hitreje, višje, močneje. Kako visoko bomo posegli Slovenci? No, najprej bi rekel, da smo visoko posegli že s tem, da imamo močno, dobro pripravljeno olimpijsko reprezentanco. Bo tudi najštevilčnejša doslej. Računamo predvidoma 90 športnic in športnikov, kar je celo več kot takrat leta 2004 v Atenah, ko je bilo 79 športnic in športnikov. Tako da na nek način rekord je dosežen, pri čemer je razmerje med tekmovalkami in tekmovalci, športnicami in športniki iz Slovenije skoraj da izenačeno 50-50. Kako je to pomembno? Recimo prvič se je uvrstila na olimpijske igre rokometna ženska reprezentanca. Kaj pomeni ta enakost spolov na olimpijskih igrah za Slovenijo? Lahko rečem, da že organizatorji sami, ko poudarjajo pomen letošnjih olimpijskih iger v Parizu, pravijo, da bodo to najbolj trajnostne, najbolj urbane igre, v tem smislu, da bodo bliže ljudem, ker se bodo večinoma dogajale v samem središču mesta, hkrati pa bodo tudi najbolj vključujoče. To pomeni ravnotežje med športnicami in športniki popolnoma izenačeno, prvič v zgodovini. In vesel sem, da ima tudi Slovenija neko tako razmerje. In res je, prvič v zgodovini se je v nekem kolektivnem športu uvrstila na olimpijske igre iz Slovenije tudi ženska reprezentanca v rokometu. To je velika stvar in zelo smo ponosni na to. Kaj pa moška rokometna reprezentanca? Je to v bistvu naša najštevilčnejša ekipa v tem športu v rokometu? Zanimivo je, da moška rokometna reprezentanca je pa že kar nekajkrat bila na olimpijadi. Ženska torej prvič in če tako vzamemo, res je, če se štejemo torej rokometašice in rokometaše, bo to po številu najmočnejši del te olimpijske odprave. Ampak seveda, tu so odbojkari, ki so nas navdušili z uvrstitvijo na olimpijske igre tudi prvič. Imamo pa seveda izjemne posameznice in posameznike, ki bodo nastopali v številnih več kot 15 športnih disciplinah in predstavljali Slovenijo in prepričan sem, da bodo dali vse od sebe. Medalj ne napovedujem rad, lahko se zgodijo, vem, da se bodo, koliko jih bo, je težko reči, ampak vem, da bodo športnice in športniki dali vse od sebe, mi bomo pa popolnoma poenoteni, ko bomo navijali za njih, vsa srca naša bodo bila v istem ritmu in z mislijo na našo Zdravljico. Ste me prehiteli, jaz tudi polagam upe v odbojkaše in na medaljo na tem prvenstvu. Tako kot so nekako kot ekipa postavljeni, tako kot se dobro razumejo, so dobro vodeni, hierarhija je popolnoma postavljena, se mi zdi, da resnično trkajo na vrata tistih kandidatov za najvišja mesta. Ekstremno si želijo torej vrhunskega nastopa na olimpijskih igrah in verjamem, da jim lahko uspe.
Niso to edini športniki, ta dva športa, ki sva zdaj omenila, ki lahko seže po medaljah. Mi smo prepoznavni po novem po kolesarjenju, imamo izjemno plezalko, tudi kakšnih borilnih veščinah smo bili vedno uspešni. Kakšna je zastopanost v teh panogah? Pa seveda tudi atletika, pa kajakaši naši in tako naprej, da ne naštevam vsega ostalega. Tudi Formula Kite kot neka nova olimpijska športna panoga ima močnega kandidata za medaljo. Ampak mislim, da ni prav, da zdaj naštevamo samo nekatere, ker bova gotovo nekatere pozabila, ampak ja, absolutno imamo veliko dobrih športnikov in športnic in nekateri so resnično tisti, ki lahko upajo na medalje in verjamem, da tudi bodo. Seveda jim bomo pri tem pomagali slovenski navijači, tu doma in seveda v Parizu. Koliko jih pričakujete? Težko reči, ampak mi imamo to našo slovensko hišo, o tem bo verjetno nekaj spregovorila kasneje, postavljeno v nekako centru te navijaške cone v Parizu. Mimo tega našega objekta bo šlo 100.000 ljudi vsak dan. Jaz verjamem, da nekaj tisoč tudi Slovencev. Če bi vse skupaj sešteli, verjamem, da jih bo nekaj 10.000 prav gotovo prišlo v Pariz. Pariz ni tako zelo daleč, to je 1300 km približno iz Slovenije, da se dosež tudi z avtomobili. Kot rečeno, po 12 letih olimpijske igre ponovno na evropskih tleh, potem jih pa najmanj 12 let ponovno ne bo v Evropi, kajti sledi Los Angeles, Brisbane in potem naslednji ciklus. Tako da mislim, da bodo slovenski navijači to resnično izkoristili in bodo prišli navijati za nas in se družiti in uživati ta olimpijski duh. Kar ostanva pri slovenski hiši. Torej, to bo stičišče, kamor se bodo lahko prišli pozabavati, kaj spregovoriti s športniki, navijači, čeprav razumem. In stala bo v pariškem parku La Villette, neposrednji olimpijske vasi in stadiona Stade de France. Drži? Ja, vse drži. Lahko rečem, da sem zelo vesel, da smo se tega projekta slovenske hiše lotili odločno in predvsem pravočasno. Že leto pa pol nazaj, ko sem z ekipo prvič obiskal našo operativno na Olimpijskem komiteju Pariz, smo pogledali možne lokacije in glede na to, da sem kar nekaj let tam preživel, sem pravzaprav vedel, da je tale v parku La Villette tista prava in da jo je potrebno nekako vzeti za čas olimpijskih iger za svojo. Zato smo kar hitro podpisali tisto predpogodbo in se projekta lotili zelo resno. Zelo sem vesel, da smo imeli že lani junija priliko ta projekt predstaviti tudi na seji Vlade Republike Slovenije, še prej seveda resornemu ministrstvu in da smo nekako dobili eno veliko podporo in se ob tej priliki resnično iskreno zahvaljujem Vladi Republike Slovenije in različnim ministrstvom, jasno seveda tudi našemu resornemu za gospodarstvo, turizem in šport, za vso podporo, kajti brez tega ta program ne bi bil tako pester in ne bi naredili tisto, kar bomo naredili. In to bo resnično domovanje, kjer bomo v času olimpijskih iger slavili šport in športne dosežke, se družili in predstavljali Slovenijo v najširšem pomenu besede, torej tudi njeno kulturo, znanost, kulinariko, ne nazadnje se bomo srečali tudi s Slovenci po svetu, bo zanimivo in lepo. Pripravljamo skupaj tudi določene tematske okrogle mize, morda še kaj o tem poveste? Program bo res pester. Kot rečeno, partner je vlada, ministrstvo, UKOM, Slovenska turistična organizacija, pa Spirit. Spirit je recimo pritegnil kar nekaj delodajalskih organizacij, z njimi organizira neke dogodke. Tako da veliko bo gospodarstvenikov iz Slovenije, ki se bodo družili in povezovali z gospodarstveniki iz tujine, kajti Pariz bo letos poleti ne samo središče športnega, ampak tudi poslovnega in diplomatskega sveta. Po drugi strani pa v slovenski hiši pričakujemo tudi veliko gostov iz tega mednarodnega olimpijskega komiteja, evropskih olimpijskih komitejev, vrhunskih bivših športnikov in funkcionarjev. Zelo pomembna bo ta politična nota, mislim, da prostor za diplomacijo je. Naši vrhunski najvišji politiki ga bodo s pridom izkoristili. Imamo dogovorjen seveda obisk predsednice države,
ki nas bo nagovorila tudi na enem izmed dogodkov za opolnomočenje žensk. Predsednik vlade je prav tako potrdil svoj obisk in bo eden izmed ključnih govornikov na konferenci, kjer bomo odprli temo trajnosti in zelenega preboja. Imeli bomo zanimivo okroglo mizo o športnikih in drugi karieri, kjer pričakujemo nekaj legendarnih imen iz sveta športa, tako iz Slovenije kot iz tujine. Resnično bo lepo in zanimivo. Torej, športniki so tudi ambasadori naše Slovenije. Absolutno. Ves čas trdim, da pravzaprav, če kdo je potem resnično šport in športnik in športnice, glavni ambasador naše Slovenije z vidika razpoznavnosti in njenega ugleda. Po drugi strani, če nadaljujem, pa je šport tisti, ki nas resnično najbolj povezuje. In tu pri športu, ko navijamo za naše ekipe, za naše športnike, ni časa za razmišljati levo ali desno, ampak enostavno razmišljamo samo o skupnem uspehu. In zdi se mi pomembno tudi to, da so ravno športniki največji navdih za mlade. So pa za svojimi vrednotami, ki jih zastopajo, in to so tudi olimpijske vrednote sodelovanja, spoštovanja, prijateljstva, so resnično navdih ne samo za mlade, ampak za vse nas. Verjetno pozivate tudi navijače, naj v tem duhu navijajo za naše športnike. Ja, seveda, navijačem bi najprej seveda zaželel srečno pot, naj pridejo, naj se veselijo, naj uživajo, naj občutijo ta olimpijski duh, ampak jasno, naša pričakovanja tu so, da naj si dajo duška in iz srca navijajo za naše športnike in športnice, za naše ekipe in posameznike, ampak treba je biti fair, treba je spoštovati nasprotnike, treba je biti spoštljiv in povezovalen tudi na tej ravni, ampak nimam nobene bojazni. Slovenski navijači generalno, razen žal kakšnih redkih izjem, so absolutno dobri navijači in se jih veselimo v Parizu. Ne morem se izogniti vroči temi tega poletja, navijaški dresi. Kakšne barve naj bodo? Vi imate v bistvu predpisano, da naj bi bile določene barvne lestvice, med njimi tudi zelena. Zdaj pri nogometaših smo videli, da so bili navijači različnih barv, celo nogometne drese so pa izbirali navijači z anketo. Kakšni naj bodo slovenski navijači? Kakšna se vam zdi ta razprava o dresih? Moramo biti oranžni kot Nizozemci ali zeleni, ker je to tudi naša blagovna znamka I Feel Slovenija, ali morda rdeči kot Danci? No, najprej bi rekel, da smo že pred leti na Olimpijskem komiteju v okviru marketinškega sveta in tudi sicer postavili neka pravila igre za drese reprezentanc in tudi za navijače. In ne glede na 3 barve v zastavi so nekako, kar se tiče dresov in navijačev, šle zadeve v smer zelene, modre in bele. In to je tudi naša olimpijska kolekcija že dolgo vrsto let tako zasnovana in tudi ta aktualna. Tako da ne glede na posamezne mogoče usmeritve, ki so v kaki posamični nacionalni panožni športni zvezi lahko drugačne. Drugačne so pa tudi zato, ker so proizvajalci teh dresov za posamezne športe različni in imajo različne pantome, barve in je težko včasih te zadeve uskladiti. Ampak navijači ne bodo naredili nobene napake, če bodo iskali navijaške drese v neki kombinaciji zelene, bele in modre. Odlično. Omenili ste že, da imate tudi vi posebno kolekcijo za te olimpijske igre. Oblikovalec je bil Sandi Murovec, pa jo mogoče malo bolj predstavite tudi te barve, ki ste jih zdaj povedali, so vsebovane v tej vaši kolekciji. Ja, absolutno. In ta kolekcija za letošnje olimpijske igre ni pravzaprav nič revolucionarno drugačna, kot je bila prejšnja, pa še nekaj prejšnjih. To je bil tudi naš namen, kajti mnogi navijači hranijo te svoje drese, šale, majice in trenerke iz prejšnjih olimpijad, tako da smo želeli na nek način s to novo kolekcijo zadevo samo nadgraditi in mislim, da nam je to dobro uspelo z vidika našega opremljevalca, ki ostaja opremljevalec PIK, namreč korporacija PIK. Tudi za naslednje 8-letno obdobje smo, mislim, da zastavili res lepe drese za naše reprezentante in reprezentantke in tudi za navijače. Še ena navijaška tema, slogan Kdor ne skače, ni Slovenc.
mi ga imamo za svojega, ga je pa na tuja korporacija pri nas registrirala za njihovega. Vi ste se kar ostro odzvali. Zakaj? Lepo ste rekli, tuja korporacija, ne bomo imenovali, da ne bomo delali reklame, ampak preprosto se to po moje ne dela. Prvič, da se sploh poskuša registrirati in se registrira nek splošen pojem. Že itak je tu na nek način problem, na drugi strani pa, da to uporabljaš in ob tem niti ne vlagaš v slovenski šport, je najmanj nekorektno. Zato smo se odzvali hitro in odločno po pravni ploti in zahtevali ničnost tega, zadeva v proceduri. V zadnjem času se mi zdi, da tega nismo kaj dosti zasledili, tako da morda se bo ta korporacija sama zamislila in preprosto tega več ne uporabljala. Greva še malce v Pariz. V slovenski hiši ste že povedali, bo veliko dejavnosti. Ena od njih je pa povezana s slovensko baklo, ki bo tam končala svojo 7118 km dolgo pot. Baklo je na njeni poti, oziroma jo bo, poneslo kar 9330 nosilcev. Kaj nam sporoča ta bakla, kakšen je njen pomen, da bo ravno v Parizu končala svojo pot? To je en res, za moj okus, čudovit, izjemen projekt, ki smo se ga na Olimpijskem komiteju Slovenije, Združenja športnih zvez, lotili že pred časom in absolutno ga tudi ta vodilna ekipa zdaj v tem mandatu nadaljuje, ker je zelo, zelo dober, ker povezuje ljudi, navijače, športnike in preprosto državljane in državljanke po celi Sloveniji. Začeli smo pred 2 mesecema v Lendavi, zaključujemo v teh dneh v Mojstrani, predvsem pa širimo vrednote olimpizma, nekako živimo ta olimpijski duh. Čeprav je Pariz blizu, vsi ne bodo prišli na olimpijske igre, ampak da doživijo ta olimpijski duh, slovensko baklo v svojem kraju, v svoji vasi, vključujemo otroke, mladostnike, starejše, športnike, bivše, legendarne, parašportnike. Tako da z tega zornega kota se mi zdi, da je to en lep projekt in če k temu dodam mogoče še olimpijski festival, skratka na različnih koncih po Sloveniji v času olimpijskih iger se bodo odvijali nekako skupni navijaški scenariji, kjer bomo družno navijali za Slovenijo in ta olimpijski festival in slovenska bakla sta ta 2 projekta, na katere smo v Olimpijskem komiteju res zelo ponosni in poleg samih olimpijskih iger pomenita nekako zaokroženje tega olimpijskega paketa. Jaz vas moram na tem mestu vprašati to, kar sem si za na konec privarčevala. Olimpijske igre, to je 1000-letno igre, čas, ko naj bi bil mir. In vemo, da so se v bistvu vojna v Ukrajini začela po koncu olimpijskih iger, takrat na Kitajskem zimskih. Kaj pričakujete? Kakšno sporočilo je v bistvu olimpijskih iger? In kaj sploh pričakujete? Bo mir v Evropi, saj imamo skoraj na pragu naše Evrope to vojno? Ja, zelo resno vprašanje, ampak v bistvu pravo vprašanje ob tem, če bi me čisto osebno in intimno vprašali, česa si najbolj želimo ob teh olimpijskih iger, bom odkrito povedal, seveda si želimo medalj in dobrih nastopov, ampak kot človek, vsak posameznik, državljan tega sveta, si pa mora želiti mir. In želimo si resnično, da bi se te norije, vojne, konflikti ustavili ne samo za čas olimpijskih iger, ali pa vsaj za čas olimpijskih iger, kot so to znali narediti včasih. Nisem trdno prepričan, da se bo to zgodilo, ampak poskušajmo naj ta duh olimpizma, te vrednote, kot rečeno, sodelovanja, prijateljstva, spoštovanja, fair playa, naj zavladajo svetu. In če kaj, potem smo že prej rekli, da šport povezuje ljudi v Sloveniji. Naj jih poveže tudi v svetu in naj bo šport z mislijo na mir, tisti, ki nas bo navdihoval, mogoče, da se bomo kot ljudje posamezniki začeli malo bolj odgovorno obnašati tudi do tega sveta, kajti ta svet se v tem trenutku vrti v popolnoma napačno smer. Naj ga šport poveže in resnično morda svet potrebuje več športa kot pa vsega ostalega, kajti te vrednote so tiste,
ki so zmagovite tudi za mir. V tej luči v bistvu je tudi varnost na olimpijskih igrah pomembna tema. Kako je poskrbljeno zanjo? Vemo, da je Francija ena tistih držav v Evropi, ki zelo glasno in jasno pove, na kateri strani je v tem primeru med Rusijo in Ukrajino. Ima zelo izdelano stališče in zato tudi tarča, kar mi spremljamo, recimo številnih dezinformacijskih kampanj, ki prihajajo iz Rusije. Kako pa bo poskrbljeno za varnost? Ja, predno mogoče nekaj rečemo o varnosti, bi rekel samo to, da je Mednarodni olimpijski komitej, mislim, da dovolj modro vodil to zgodbo vključevanja, nevključevanja različnih športnikov po svetu in v bistvu na nek način nediskriminatorn, ampak seveda na olimpijskih igrah v Parizu ne bo nobenih simbolov, znakov, zastav, grbov in himn teh agresorskih držav. Govorimo seveda o Rusiji predvsem in tudi Belorusiji. Lahko pa morda pričakujemo neke težnje ali pa vsaj nevarnost pa obstaja. In zato jaz mislim, da moramo na eni strani dati eno veliko zaupanje organizatorjem, Francozom, da bodo resnično poskrbeli, da bo vse potekalo tako, kot bo potekalo. Jaz sam verjamem, da bodo. Vem, da se tega zavedajo. Vem, da je predvidena izjemna otvoritvena slovesnost na Seni in da bi bilo to fantastično in verjamem, da tudi bo. Ampak če bodo potrebe, verjamem, da imajo organizatorji tudi druge scenarije za to, da bodo lahko v prvi vrsti zadostili potrebam varnosti tega dogodka. Se pa pričakuje kar nekaj gneče v Parizu v tem času. Imate kakšen nasvet za tiste, ki bodo šli na olimpijske igre? Vi zelo dobro verjetno poznate Francijo, da odlično govorite francosko. Ja, verjetno bo gneča, ampak že poleti običajno se Parižani, glede na to, da sem kar nekaj let bil z njimi tam, lahko ugotavljam, da se ponavadi v času poletja kar selijo iz Pariza in grejo drugam. In se mi zdi, da letos v Parizu bo še najmanj Parižanov tam. Gužva bo, ampak navijačev iz vsega sveta, ampak tudi to je nenazadnje čar olimpijskih iger. Mislim, da javni transport bo dobro funkcioniral. Treba je biti samo, po moje, pravočasen in v bistvu razmišljati o določenih razdaljah in se pravočasno odpraviti na pot. Zazriva se še v prihodnost, pa ne to na olimpijskih igrah, ampak za več desetletij naprej. Slovenija je v zadnjem času športna država, v vsakem športu smo uspešni. Čemu vi to pripisujete? Ga ni športa, recimo, kjer ne bi imeli enkrat v obdobju neke zmagovalne sile. Ja, že na mnogih olimpijskih igrah smo nekako ocenjevali, da smo vedno med 3-5 najuspešnejšimi državami na svetu, kar se tiče medalj na prebivalca. Prav zanimivo bo zračunati teh 90 športnikov, športnic na prebivalca. Mislim, da smo celo res na sami špici sveta, kar se tega tiče. Zelo smo uspešni in samo število panog, kjer tekmujemo, je izjemno veliko in mnogi po svetu nas včasih sprašujejo, kako je to mogoče. In moj odgovor običajno je tudi v to smer, da imamo po moje nek športni model, poslovni model, ki je zelo zanimiv, ampak mogoče je prva točka že ta, da se šport začne negovati že v družinskem okolju doma. In potem starši lepoto športa in nagnjenje do športa potem prenesemo na otroke, jih vpišemo v društva, klube, združenja na lokalni ravni. Namreč ni vrhunskega športa brez športa na lokalni ravni. In tu lahko povem, da v bistvu seveda imamo močno olimpijsko reprezentanco, ampak če ne bi dobro delale nacionalne panožne športne zveze, njihovi trenerji, pa potem trenerji strokovnih štabi po klubih, društvih na lokalni ravni, tega ne bi bilo. Tako da Dončići, Urnauti, Pogačari, Janije in tako naprej so vedno nekje začeli. Začeli so na lokalni ravni in brez športa na lokalni ravni ni vrhunskega športa. Imamo torej podporo družine, imamo prostovoljce, imamo šport na lokalni ravni, imamo vrhunske trenerje, imamo izobraževalni sistem, ki to podpira in nenazadnje imamo pokrovitelje, partnerje, sponzorje,
Kot rečeno, vlada Republike Slovenije pod vodstvom dr. Roberta Goloba in Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport, ki ga vodi Matjaž Han, celotna njegova ekipa z Dejanom Židanom in tako naprej na čelu, vsi močno podpirajo šport. Sredstva smo tudi iz javnih virov v zadnjem času lepo povečali, skoraj da podvojili v 2 letih in prav je, da s tem nadaljujemo. Če bomo uspeli dolgoročno financiranje zagotoviti, mislim, da ni nobenega problema, da se bo uspešno športa in športnikov iz Slovenije nadaljevala tudi v prihodnjih letih in desetletjih. Jaz bi tukaj še omenila infrastrukturo, verjetno smo tudi v njo veliko vložili. Športne telovadnice so res na vrhunskem nivoju, da res lahko otroci tam pridobijo najboljšo športno vzgojo. Menite, da je tudi to pomembno, da veliko vlagamo v športno infrastrukturo? Absolutno, vprašanje je retorično. Infrastruktura je zelo, zelo potrebna. Del te je v dobrem stanju, del te zahteva obnovo, nekaj stvari pa je potrebno zgraditi na novo. In zato se mi zdi, da je prav, da je ta projekt bodočih investicij v infrastrukturo zastavljen tako, kot je, da je zastavljen srednjeročno, dolgoročno. In vesel sem, da je Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez, pomemben partner resornega ministrstva za razvoj infrastrukture, še posebej v tem delu, ko je treba razmisliti, kje postaviti te nacionalne športne olimpijske centre v Sloveniji, postaviti neke prioritete in se odločiti za nje. Kaj ste rekli, da bi potrebno najprej na novo zgraditi, da so nekateri nujni projekti? Ne bi jih posamično našteval, ker je to v bistvu mogoče tematika za drug podcast, ampak se mi zdi, da je prav, da gledamo celovito, kajti model slovenskega športa, o katerem sem prej govoril, ne pomeni neko veliko specializacijo. Nekatere države so se lotile tega projekta športnega razvoja, športne vzgoje z vidika specializacije. Slovenski model pa je širok, dati prostor različnim športnim panogam in jih v bistvu tudi opremiti, vključno z infrastrukturo. In znotraj tega je pač potrebno narediti razmislek, katere projekte obdelati letos, drugo leto in tako naprej, katere obnoviti in katere postaviti na novo. Ker bo tudi vprašanje trajnosti ena od tematik v Slovenski hiši. Kakšna je prihodnost v tem pogledu zimskih športov? Kje bomo sploh lahko še trenirali zimske športe glede na globalno segrevanje in da imamo čedalje milejše zime? Ja, seveda, izzivi so veliki in jaz verjamem, da tudi Mednarodna smučarska zveza razmišlja o teh zadevah. Morda je to spet priložnost za en drug pogovor, ampak zaenkrat, seveda, olimpijske igre v Parizu so pred nami, ampak slovenska krovna organizacija športa je z mislimi že tudi v Milanu in v Cortini na naslednjih zimskih olimpijskih igrah, kjer bo slovenska ekipa spet močno zastopana. Ampak ja, ko Mednarodni olimpijski komite razmišlja o novih lokacijah, kje postaviti olimpijske igre za naslednje cikle naslednjih olimpijad, je pomemben razmislek tudi o trajnosti. V tem smislu, da ni potrebno graditi nekih novih športnih kapacitet, ampak raje, če se le da izkoristiti tiste obstoječe, tudi to je trajnostni vidik na šport. Prej ste namreč omenili, da bomo vzgojili nove Dončiće, Urnavte, bomo vzgojili nove Tine Maze, bi bilo zdaj moje vprašanje. Prav gotovo. Smučanje je naš nacionalni šport, verjamem, da bo tako tudi ostalo. Mislim v vidiku globalnega segrevanja in tega, da v Črni na Koroškem recimo je težko še sneg, kjer bi lahko trenirali že od malih nog v tem pogledu. Morda bomo pa zgradili kakšne dvorane, kjer se bomo lahko zabavali, družili in tudi trenirali. Ampak poleg smučanja jaz mislim, da je kar nekaj takih nacionalnih športov, morda na prvo mesto z vidika množičnosti daje kolesarstvo. Tako da ne samo, da imamo izjemne šampione, ampak to resnično postaja tisti šport, ki se ga Slovenci in Slovenke radi lotevamo. Jasno pa, da so nam športniki ponovno navdih za to. In kje je zdaj kolesarstvo, to, ki je v ospredju v Sloveniji, tudi od tega vzgoje od malih nog, ali smo več vlagali in se načrtno odločali za kolesarstvo?
Mogoče je kombinacija, ampak temu, kar ste omenili, bi dodal še samo to resnično vrhunske uspehe, predvsem Primoža Rogliča in Tadeja Pogačarja in vseh ostalih, ki jima sledijo. To je dodaten navdih. Je pa ravno kolesarstvo tisti šport, ki je izjemno trajnosten z vidika okolja, ampak trajnosten pogled na svet ni samo okolje, ampak vemo, da je tudi ta socialna in ekonomska komponenta in se mi zdi, da je tudi to blizu Slovencem, zato ker je, kot rečeno, ne samo šport, ki se ga lahko lotevamo znotraj družine, ampak ker imamo resnično vrhunske šampione. Torej, zdrav duh v zdravem telesu s kolesarjenjem zagotovo velja v vseh letnih časih. Ja, v vseh letnih časih. Sami vidimo, ko se vozimo po Sloveniji, niti sneg in veter in dež jih ne zaustavi. Ja, se mi zdi, da smo res zadnja leta, imamo ogromno kolesarjev in temu primerno tudi kolesarskih stez po Sloveniji, ki smo jih sofinancirali iz evropskega denarja. No, tu je še možnost za napredek, ne? Tako kot pri cestni infrastrukturi za kolesarsko, ampak verjamem, da bomo naredili tudi v naslednjih letih pomembne korake v to smer. Počasi zaključujeva. Zdaj imam tole eno presenečenje za vas, ki pa verjamem, da vam ne bo predstavljalo težav. Sem že omenila, da ste odlični v francoščini, včasih ste tudi peli, bi mogoče kaj o tem povedali? To je bilo v prvem življenju, tako da je že zelo daleč nazaj, ampak zapojem še zdaj kdaj, pa zagram na kitaro, ampak v manjših družbah, v domačem okolju, med prijatelji, za kak rojstni dan. Francoščina mi je pa blizu, ja. To pa že ves čas, 5 let sem tam preživel, še končal neke šole tam in tako dalje, ampak ni to pomembno. Mi je zelo blizu in se mi zdi, da je tudi to zanimiva simbolika, da se ravno prve olimpijske igre, na katere se odpravljam kot predsednik krovne organizacije slovenskega športa, odvijajo lekje v Parizu. No, ko ste to omenili, smo blizu cilju, da Slovenija pridobi mesto v Mednarodnem olimpijskem komiteju. Zdaj, čez cel pogovor smo zaznali te vaše menedžerske veščine, ki jih že celo življenje gojite. Bo tudi tukaj uspeh? Pri podobnih stvareh je pomembno, da greš po neki poti, vse je proces. Če sem čisto odkrit, tudi glede na moje leta, se mi zdi, da je zame zelo, zelo pomembno in z mojo ekipo, da tlakujem pot naslednikom, naslednicam, da se bo to nekoč nekje zgodilo in to se bo. Sem trdno prepričan. Sem pa vesel, da smo en pomemben kamenček v mozaiku naredili že s tem, ko me je pred meseci predsednik Thomas Bach povabil v komisijo za trženje in komercialna partnerstva Mednarodnega olimpijskega komiteja, da sodelujem z njimi in se mi zdi, da so tudi to neki pomembni koraki v to smer. In da ne pozabim, zelo, zelo pomembno je delo tudi vseh ostalih športnih funkcionarjev, ki delujejo v različnih panožnih športnih zvezah. Naj tu omenim seveda izjemnega Aleksandra Čeferina, imamo tudi seveda na Smučarski zvezi Enca Smrekarja, mednarodni, pa potem Metoda Ropreta, oba sta tudi moja podpredsednika, pa še več jih je. Tako da se mi zdi, da vsakdo, ki tako ali drugače deluje v teh mednarodnih športnih organizacijah in pomaga na krovni ravni mednarodnemu športu, tlakuje pot temu procesu, da bo tudi Slovenija nekoč dobila sedež v MOK-u. Tu pa ne smemo pozabiti, da je legendarni in prvi predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Združenih športnih zvez, dr. Janez Kocijančič, pustil izjemen pečat v svetovnem olimpizmu, še posebej kot predsednik tudi Evropskih olimpijskih komitejev. Nenazadnje je ena izmed nagrad Evropskih olimpijskih komitejev letos prvič bila podeljena in se imenuje po njem. Tako da gremo po tej poti tudi Kocijančičevi naprej in mislim, da nekako loščimo ta ugled slovenskega športa na tej diplomatski ravni. V zadnjih letih morda ni bilo storjeno veliko v to smer, ampak to je ena izmed ključnih nalog tudi tega vodstva za naprej. Držim pesti, da vam uspe, tudi nam, tudi na olimpijskih igrah, torej za konec. Menim, da ne bo težav tole prebrati, kar so morali tudi naši olimpijci, preden gredo v Pariz prebrati, izvolite. Se popolnoma strinjam.
venez nous soutenir à Paris. Torej, če prevedeva, pridi in navijaj za nas v Parizu. Absolutno. Imamo to, Pariz, mi pa prihajamo. Najlepša hvala za pogovor. Hvala tudi vam. S tem smo zaključili naš podcast. Vabljeni, da nam prisluhnete tudi naslednjič. Nasvidenje.